Meni je veliko veselje in čast, da vam lahko danes ob praznovanju Dneva državnosti, prazniku osamosvojitve Republike Slovenije, spregovorim kot državljan Republike Slovenije. Občan danes poletnega čudovitega Celja, veteran vojne za Slovenijo in kot pripadnik Slovenske vojske. Današnji govor je namenjen predvsem ponosu ter spominu na to, da že 27 let živimo v samostojni državi in opominu, da nam ta samostojnost ni bila podarjena, ampak smo jo izbojevali. Nažalost, vojna ne izbira žrtev. Ne pozna delitve, zato izražam že svoje obžalovanje do vseh tistih, ki so v vojaških spopadih izgubili življenja. Ne glede na to, na kateri strani so bili. V vojni izgubljamo vsi. 76 je bilo teh žrtev, okoli 300 je bilo ranjenih, okrog 5000 ljudi je bilo zajetih. Uničenih ali poškodovanih je bilo okrog 30 tankov, 20 oklepnih transporterjev, okrog 170 vozil in 6 helikopterjev. Da o poškodovani javni infrastrukturi in ter privatni lastnini, o ranjenih dušah niti ne govorim. Vse te podatke lahko danes najdemo z enostavnim klikom v brskalniku. Veliko težje pa najdemo in izvemo nekaj o občutkih takrat ljudi in o čustvih. Ker so takrat ljudje v teh dogodkih pred 27 leti premagali strah in prišli do točke odločitve, kjer so izpostavili največ, kar lahko, lastno življenje. Pa tudi o tistih, ki so doma trepetali za svoje bližnje, za slovenske očete, ki so šli iskat svoje sinove v vojašnice takratne države. In vse tiste, ki so ostali doma in pomagali po svojih zmožnostih. Globoko moramo biti hvaležni vsem tistim, ki so se v tistih časih najbolj izpostavili in katerih prapore smo pred nekaj minutami videli stopiti v enoten postroj iz različnih smeri, kar tudi ponazarja vizijo osamosvojitvenih aktivnosti. Isti cilj, enotnost in odločnost. Osebno si želim, da prenehamo s prikrojevanjem zgodovinskih dejstev na račun lastnega egoizma, pripenjanja medalj zaslužnosti in enostranske popularnosti za svoje osebne, včasih politične in širše družbene cilje. Priznajmo in spominjajmo se uspehov, pa tudi napak preteklosti. Iz naučenega zmagujmo bitke sedanjosti in bodimo pripravljeni na vojne prihodnosti. Mogoče moramo včasih sprejeti mnenje in pomoč kakšnega tujca, tujega človeka. Pred kratkim sem v roke dobil knjigo Slovenologija, ki jo mladi ameriški pisatelj in umetnostni zgodovinar Noah Charney posveča vsem Slovencem in Slovencem, Slovenkam in Slovencem. On sedaj živi v Sloveniji s svojo družino in si je tu ustvaril svoj dom. In knjiga, skozi branje izvemo, da je avtor živel v različnih evropskih državah in da je po njegovi oceni v Sloveniji najboljši celoten življenjski paket. Denimo razmerje med kakovostjo in stroški življenja, pa tudi druge stvari, kot so varnost, čistost, narava, prijaznost ljudi, preprosto življenje, šolski in zdravstveni sistem, vrtci, odnos do nosečih mamic, hitrega dostopa iz mest do narave. Zaradi vseh teh stvari je Slovenija zanj v primerjavi z izkušnjami iz drugih držav daleč najboljša država na svetu. V predgovoru je zapisal, navajam: predvsem upam, da boste ponosni na svojo deželo, kot sem sam ponosen, da živim tukaj. Slovenija je izjemen dragulj, rad jo imam. Konec navedbe. Spoštovani, to je naš kapital. To je zapuščina, ki jo imamo. Ena in edina. Upam, da bomo zmogli moči in volje, da izvedemo premik v naših glavah in spoznamo, da smo lahko uspešni le z ustvarjalnim dialogom, drug ob drugem in ne drug zopet drugega. Zgodovina nas uči in opominja. Strpnost, medsebojno sprejemanje in dogovarjanje, spoštovanje drugačnosti in medsebojno zaupanje naj bodo vodilo prihodnosti. In seveda odločnost, enotnost in trdoživost ter močna nacionalna zavest mlajših generacij, ki naj ta neizbrušeni dragulj izbrusijo do sijaja, ki jim bo osvetlil zadane življenjske poti v najlepši, varni in svobodni državi na svetu. Pred naslednjimi generacijami bodo številni izzivi.
Ovire v življenju pa so nujne za uspeh, saj zmage pridejo šele po mnogih bojih in številnih porazih. Upajte se podati v neznano in pustite sledi. Dovolite starejšim, da vam pripovedujemo svoje spomine o prehojeni poti do lastne države in pripovedujemo o viziji, odločitvah ter dejanjih, ki so nam bile v ponos na poti k osamosvojitvi in samostojnosti Republike Slovenije. Zatorej, draga Slovenija, še na mnoga leta. Cenjene Celjanke, spoštovani Celjani, dragi gostje, v naslednjih dneh izobesimo zastave, napolnimo kozarce in nazdravimo ob dnevu državnosti. Iskrene čestitke in vse dobro.